Ja, in že so tukaj petkove minute za glasbo. Tokratni gost je član zasedbe Vox Arsana, Mladen Delin. Dobro jutro, Mladen. Dobro jutro. V uvodnih minutah, čisto na začetku, da sem dejal, da prihaja najbolj znana ptujska kapela zasedba. Sem ga polomil, ne? V bistvu niti ne, ampak res pa je, da nismo čisto a kapela zasedba, namreč z nami so vedno glasbeniki, ampak je pa to vokalni kvartet, ja. Je pa tudi niste, ste najbolj znana ptujska, ne? Ampak ena izmed bolj znanih tudi v Sloveniji, ne? Ja, verjetno res, ja. Pred dvema letoma, ko ste bili v naši oddaji, ko smo vas prvič predstavljali, takrat smo se pogovarjali o tem, kakšno je stanje v slovenski glasbi, pa a kapela petje, če je to sploh priljubljeno in kaj je to. Zdaj verjetno o tem več, tudi po vaši zaslugi, o tem več ne rabimo govoriti, ne? Ja, zdaj se je to prebilo. En let mi smo prebili ta let. Zdaj nas kar precej ljudi po Sloveniji pozna. Ogromno je za nami enih koncertov. V bistvu gojimo eno zvrst glasbe, ki je, odkar ni več New Swing kvarteta, ena praznina nastala. Res je, da sicer v malo večjem številu to goji vseeno prepetom džezile, zelo uspešno. Tako da ni to čisto popularna glasba, je mogoče malo bolj zahtevna, neka mešanica džeza, soula in popa, ampak vseeno, vztrajno prodiramo in vedno bolj osvajamo občinstvo. Je, v teh dveh letih se je kar nekaj zgodilo, ne? Pa neke fluktacije so se dogajale, ne? Malo ste zgubljali člane, malo ste jih dobivali, ne? Je tudi to, ne, del tega, teh izkušenj? Ja, tudi to je del ene zgodbe, ki se nam je zgodila v preteklosti, vsaj bližnji preteklosti. Ogromno smo sodelovali z mnogimi glasbeniki, bom rekel, predvsem z zelo dobrimi big bandi. Tudi bomo sodelovali z zelo dobrimi big bandi, imeli smo ogromno koncerto z mnogo znanimi glasbeniki. Smo sodelovali od Maje Kels do Nuške Drašček do Alenke Gotar, Terkaja in še mnogih drugih. Imeli smo tudi neke menjave, namreč en član nas je za en čas zapustil, pa se potem spet vrnil. Ampak zdaj je spet ena zanimiva zgodba. Naš član, tisti stalni član, ki je bil Primož, je na žalost dobil službo v, tako kot mnogi zadnje čase Slovenci, dobil zelo dobro službo z zelo visokim standardom v Nemčiji, Dortmundu. Tako da je, sicer še imamo nekaj koncertov z njim v prihodnosti, večjih se pripelje. In potem boste ponovno ostali brez njega, o tem, kaj boste potem, bova govorila v nadaljevanju. Zdaj pa z njim, ne, ste pa posneli tudi čisto svež video spot, nekateri bi ga nazvali Grenade, mi bomo pa rekli kar Grenade in Vox Arsana. Pa poslušam.
his pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby, but she won't do the same. Zasedba Voxersana je bila to in čisto sveža a capella predelava skladbe Grenade od Bruna Marsa. Z nami pa še vedno v studiu Mladen Delin član. Zdaj vsi tisti, ki brskajo že po internetu in iščejo telefonske številke od teh dveh simpatičnih punc, ne? Vse za tisto ta blondno dekle je treba, ne, tako narediti. Kako je biti ženo v bendu? Ja, v bistvu... Ja, ne? Gledam, problem? Ja. Moram reči, da kar vredo. Mi smo profesionalci že kar nekaj časa, imamo za sabo že ogromno koncerto, ogromno raznih dogodivščin in smo se naučili, da kadar smo na odru in kadar je Voxersana beseda, je to profesionalizem in je to služba. In da, beseda in žena nima, ne, besede. Ima besedo kot vsak enakopravni član zasedbe, ja, ampak se vseeno ve, kdo je vodja. Ve se, kdo pa je šef. Ja, tak da, ne, zdaj problemov niste očitno imeli s kadriranjem tega video spota. Ni bilo prezahtevno, niste nekih eksotičnih krajev iskali. V bistvu smo iskali cel dan lokacijo, to je bilo zelo zanimiva zgodba, cel dan smo iskali lokacijo, ampak nekak nismo našli pravi in potem smo že odhajali ven iz enega prizorišča, gremo mimo dvigala in pogledamo. Aha, evo, to je to in smo posneli. Zelo hitro in je zelo, zelo dobra ideja. Še nekaj moramo poudariti. To je bil zadnji, verjetno zadnji video spot posnet s četrtim članom, ki odhaja zdaj na službeno pot in iščete novega člana. Ja, zdaj že kar od, v bistvu, Primož je z nami še na določenih koncertih, večjih se pripelje z avionom iz Dortmunda, imamo koncerte in naslednji dan že odide. Imamo za eno turnejo z Big Bandom Hrvaške televizije, Ptuj, Zagreb, Karlovac v mesecu novembru. Potem bomo gostovali v Parizu meseca maja, gremo v Italijo še spomladi. Nekaj nas gre, trije, jaz, Primož in Ana, gremo v Ameriko čez dva tedna na eno turnejo z enim drugim projektom v Indianapolis, Chicago. In če se vrnemo k iskanju novega člana? In če se vrnemo k iskanju novega člana, ga iščemo že od meseca avgusta, potekajo audicije. Imamo že enega zelo resnega, zelo dobrega, ampak še vse eno čakamo in še iščemo kandidate, ker pač gre za en resno, resen projekt in zelo zahtevno. Kaj mora znati, pa kakšen glas mora imeti? V bistvu mora biti zelo dober solist, mora biti, se pravi, glasbeno izobražen, mora znati čitati note, mora biti vešč več glasnega petja, mora biti blizu soul, jazz, pop tudi seveda, in pa seveda bariton ali tenor. Niste zahtevni, ne? Kje pa? Ja, recimo, da smo. Hvala za v bistvu studio skladbo, pa vse dobro želim. Hvala tudi vam za povabilo.